Dobrodošli v Pirovnov kotiček, podcast dijakov in dijakinj srednje šole Veropirovna Ajdovščina. V prvi epizodi delijo z vami svoje misli o karanteni in o vplivu COVID-a na življenje posameznika. Vas bodo spremljali Felix, Rok, Nika, Zala in Tajera. Vendar najprej prisluhnimo učence osnovne šole Danila Lokarja v Ajdovščini. Korona ni bilo všeč, ker nismo imeli treningov nogometa. Meni med korono ni bilo toliko všeč zaradi tega, ker je bil spremenjen šolski načrt in pole smo si lahko vzemili, koliko odmorov smo hoteli in pole je šli vse na robe in... Meni ni bilo všeč, ker po šoli nosimo maske, pač po hodniku. Ti še zdaj ni všeč, ne? Ja? Meni med karanteno ni bilo všeč, zaradi tega, ker jaz rabim razlago pri matematiki in mi pol ni šlo. Jaz sem se težje učila med korono, zato ker nisem tako razlagali in sem bila kdaj doma tudi sama in nisem mogla delati sama. A vam je bila pa kakšna stvar tudi všeč? Kaj je bilo pa tako, kar je bilo meni pa fajn? Meni je bilo ful všeč zaradi tega, ker poleg, kadar si končal nalogo, se lahko bil na telefoni, tako je krcaj, da si pač hodil. Ja. Zaradi tega, ker jaz sem bil tudi zmeral sam doma. Meni je bilo všeč tudi, da si se lahko vzemljal od more, kar tako vmes, sam pole, je šel vse tako narobe. Meni je bilo všeč, da sem lahko hitro delala in da sem poležal v desetih končala vse. Meni je bilo všeč, da smo imeli manj naloge in dokoliko sem končala, da sem imela več prostega časa. Meni je bilo bolj všeč, ker smo se spraševali po računalnikih in pole dobivam boljše ocene, ker nimam treme. Aha. Meni je bilo pa všeč, ker sem dolgo malo dlje lahko spala zjutraj, je bilo še komu. Ja. Dobro. Dobar dan, sem Felix Zomožina iz Semeder in sem iz tistih članov, ki smo se odločili, da bomo našim dijakom srednje šole Veno Pilon ponudili poslušanje podcastov. Današnja tema v prvem podcastu je karantena in pa v mojem prispevku se bom dal poudarek na vplivu karantene na posameznika, predvsem pa name. Torej, kadar se je ta situacija s koronavirusom oziroma kadar se je zaostrila oziroma kadar se je začela karantena, recimo tam mislim, da sredi marca, sem kar naenkrat imel več prostega časa zdaj. Vzrok tega tiči v odsotnosti ocenjevanj, tako pisnih kot ustnih. Ne glede na to pa smo imeli tudi kar nekaj zaposlitve z obveznimi šolskimi stvarmi, ki so nam jih zadali profesori. Torej, ne upam reči, da sem imel cele dneve proste, kar ni res. Recimo pol dneva do poldne oziroma do kakšne ene ali druge ure popoldne sem delal za šolo, potem pa sem imel v bistvu do večera prosto. Ne? In tisti čas sem jaz začel zapolnjevati z branjem. Nikoli prej nisem rad bral, ampak presenečujoče sem posegel po kar težki literaturi. Začel sem z Orwellom, prebral Pot v Igen, živalsko farmo, ki jo poznamo vsi, in pa leto 1984 nadaljeval z Dostojevskim, Zločinom in kaznijo. Dotaknil pa sem se tudi filozofske literature, naprimer Machiavellija, pa tudi Marka Aurelija in njegovo stoiško filozofijo. Torej raznoliko literaturo, ki me je resnično pritegnila. Začel sem poslušati tudi podcaste, kar je nekoliko smešno, ker ravno sedaj pripravljam podcast. Začel sem s poslušanjem kliničnega psihologa Jordana B. Petersona. Njegov doprinos je v bistvu kar znaten. Ob njegovem govorjenju sem lahko razmišljal in tako poglobil nekatere svoje misli in pa ustvaril tudi nove
tudi nove miselne koncepte, ne? Resnično avtentične miselne koncepte. Potem sem z poslušanjem Jordana B. Petersona nekoliko prenehal in začel poslušati pravzaprav podcaste o filozofiji. S tem sem si nameraval ustvariti neko podlago, na kateri bi potem gradil svoje filozofsko poznavanje z branjem teh avtorjev, o katerih so ti podcasti govorili. Začel sem pisati tudi dnevnik. V njem sem pisal raznolike stvari o situaciji, o koronavirusu, tudi razne osebne izpovedi, počutje splošno, pa tudi zapisoval sem komentarje na prebrane knjige, pisal sem o različnih miselnih konceptih, ki sem si jih ustvaril v svoji glavi, pa tudi komentiral odstavke iz knjig. Torej je ta dnevnik resnično barvitno. Zanimivo, sem pred kratkim pravzaprav doumel tisti resnični vpliv karantene na mene, oziroma pravzaprav na kakšen način šola še neposredno zatira neko lastno mišljenje. Ker seveda naravno je, da šola vzame in šola pa tudi zelo dosti da, ne? Da ne bomo tukaj kakorkoli krivični. Torej, če pomislimo, ne? Ker neke resne šole zahtevajo dosti učenja, ne? In kadar se ti intenzivno učiš, nimaš časa razmišljati o nekih svojih lastnih stvareh v smislu kakršnih koli življenjskih filozofskih problemih in takih stvareh, ne? In v času karantene pa se mi je ravno to odprlo, ravno ta možnost se mi odprla in zato sem resnično srečen nekako. Nekako absurdno zveni, ne, da sem vesel, da je prišlo do karantene, ampak to mi je ravno karantena omogočila, spoznanje, da sem sposoben, oziroma, da sem sposoben pravzaprav se dokopati do nekih globjih misli. Zdaj, moj prispevek bom pa zaključil z enim odstavkom, ki sem ga zapisal za Latnik. Profesorica Melita je od nas na koncu tretjega letnika zahtevala, da napišemo en odstavek, na katerem področju smo se najbolj izboljšali, kjer smo postali močnejši. In sam sem napisal sledeče. Osebnostno sem najbolj napredoval na področju mišljenja. S tem nimam v mislih samo kritičnega mišljenja, temveč predvsem poglobljenega mišljenja. Začel sem se zanimati za filozofijo in ob poslušanju raznih teorij na podlagi slednjih ali samostojno ustvarjam svoje. S tem napredujem v argumentaciji in razumevanju težjih konceptov. Abstraktne stvari si lažje preslikam v materialni svet. Lahko se približam pomenu življenja, trpljenju in posameznikovi vlogi v svetu ter občutim resnično majhnost svojega poznavanja. Kajti kot je rekel Sokrat, vem, da nič ne vem, delujem po njegovi metodi in se poskušam dokopati do najbolj čistih in nepristranskih misli, ki jih premorem. Najlepša hvala, sedaj pa predajam besedo Roku. Kot prvo hvala Felix, sicer virtualno za predanje besede. In sedaj torej karantena. Kaj mi je karantena prinesla, kaj mi je odzela, kaj mi bo mogoče v prihodnosti še dala, nočem namreč biti črnogled, ampak... Trenutna situacija pravzaprav napoveduje najslabše, ampak recimo, da bi bilo pametno sredotočiti se na sedanjost in pač uživati svobodo, ki jo v tem trenutku še pač premoremo. Ampak, če se vrnem v mesec marec, torej, s čim sem se soočal, kaj mi je karantena pravzaprav nudila. No, kot je tudi Felix povedal, smo torej v marcu doživeli, v smislu pouka, torej manjši šok. Saj smo bili prva dva meseca tako rekoč prepuščeni samo in izključno nam samim, kar pa ni bilo neposredno slabo. Zaradi tega, ker tudi sam sem pri nekaterih predmetih opazil, da se nekoliko bolj poglabljam v snov, predvsem zaradi tega, ker sem se pač zavedal, da bom na koncu pravzaprav jaz tisti, od katerega bo ocena tudi odvisna in od nikogar drugega, oziroma tudi od profesorja, ki je sicer odlično pripravil gradivo, ampak v večini seveda od mene samega. Ampak to torej ni bil edini,
kako bi rekel, edina pozitivna točka karantene same. Namreč karantena mi je dala tudi veliko časa in ne samo meni, verjamem, da tudi marsikomu drugemu. In mu na ta način pomagala priti do spoznanj, do katerih se prej pravzaprav zaradi pomankanja časa in zaradi preokupacije z različnimi dejavniki sploh ni uspel dokopati. Če ne drugega, je karantena pravzaprav pomagala razjasniti te vrednote oziroma ne bi pomagala ugotoviti, koga v življenju pravzaprav rabimo oziroma kaj v življenju pravzaprav rabimo. Pomagala nam je odkriti to, da pač človek preprosto rabi družbo, da rabi sočloveka, sošolca, prijatelja, skratka bilo koga zaradi tega, ker je sam po sebi, torej sicer mogoče res avtonomen, ampak kljub temu pač ne izpopolnjen, kar je seveda logično. Seveda pa ves ta prosti čas ni vodil samo do nekih, kako bi rekel, pozitivnih spoznanj zaradi tega, ker seveda preveč prostega časa seveda vodil neke zablode in tako kot sem jaz mogoče zaradi preveč časa pravzaprav, kdaj zablodil, verjamem, da je tudi kdorkoli oziroma še kdo drugi. Mislim, vse je logično. Preveč časa, preveč razmišljanja, človek se začne zgubljati v samem v sebi. Ampak, kot sem povedal, mislim, da je ta pozitivna plat torej prevladala. Hkrati sem pravzaprav s karanteno tudi pridobil veliko časa za ukvarjanje z nekaterimi hobiji. Recimo, veliko več sem športal, veliko več sem fotografiral, kaj pametnega napisal, kaj pametnega prebral. Skratka, če tako pogledam nazaj, no, lahko zlahka rečem, da pravzaprav karantena kot taka ni bila v celoti tako slaba. Namreč na začetku smo bili vsi razočarani, oziroma ne razočarani, v šoku smo bili zaradi tega, ker smo bili seveda seznanjeni s situacijo, ki je popolnoma nova in nam seveda neznana, oziroma mora biti do trenutka marca, oziroma do meseca marca, smo jo dojemali na nek način kot znanstveno fantastiko, ki je prisotna le v filmih. Ampak potem s časom ugotovili, da nam pravzaprav res, kot sem že povedal, da možnost rasti pravzaprav, ja, rasti. Hkrati pa verjamem, da nam bo tudi karantena v prihodnje torej omogočila, ko bi rekel, neke premike, neke prestope, predvsem na miselnem področju. Torej, ker smo slučajno v situaciji, ker je nova karantena, torej pred vrati, bi mogoče svoje razmišljanje zaključil z nekaj mislimi, s katerimi bi vam mogoče utegnil pomagati oziroma svetovati, kako karanteno izkoristiti na čim boljši način. Mislim, če tudi je situacija slaba, zakaj v njej ne bi poskušali najti nekaj pozitivnega. Kaj naj rečem torej? Predlagam, da si dobro zorganizirate čas in da prost čas, ki vam je torej zaradi karantene na voljo, znaste ceniti in ga čim boljše izkoristiti, ter se pravzaprav zaradi prevelike količine časa torej tudi ne prepustite brezdelju, ki je kar velik zlodej, pravzaprav. Mislim, da smo tekom karantene marca lahko to zlahka tudi vsi ostali pravzaprav občutili. In kaj bi rekel? Ostanite zdravi, veliko razmišljajte, športajte, in se s karantene, kljub dejstvu, da je slaba, vrnite kot boljši ljudje. Hvala. Jaz sem Nika. In jaz sem Zala. In danes bomo govorili o karanteni. Torej, spet smo na podobnem mestu, kot smo bili marca na začetku. Ja, precej. Ja, spet se bo šole zaprla in bili bomo doma. Zala, kaj ti meniš glede tega? Mislim, osebno sem precej introvertirana in nesocialna oseba, tako da mi to ni velik problem, tudi karantena mi ni bila velik problem, ampak je pa veliko tudi negativnih stvari, ki pridejo s tem. Se strinjam. In eden izmed negativnih stvari je, kar se bomo tudi danes večinoma časa pogovarjale. Ja, in bolj ženska stran, ja. V karanteni. Medtem, ko sem bila v karanteni, sploh nisem tako zasledila stvari na to temo, ampak zaradi tega, ker mediji dosti zakrivajo podatek, da se tudi druge stvari dogajajo zdaj trenutno po svetu, glede na to, da samo še, kar slišiš v medijih, je samo še ja, število korona, okuženih. Število okuženih korona in zelo malo krat zdaj slišimo, da dejansko so tudi problemi postali zraven, še poleg tega. Mhm.
Me je precej presenetilo, zdaj, ko sem se dejansko pozanimala o tem, koliko težav je prineslo pravzaprav to za ženske. Naprimer, zdaj je veliko več nasilja, ne samo do žensk, ampak v celi družini zaradi karantene je bilo. In torej, mislim, da je zdaj še toliko hujše zaradi tega, ker se ljudje, ki doživljajo zlorabo, ne morejo nikamor umakniti, če živijo v isti hiši. Ja. Prej smo na internetu zasledili, da je manj klicev na pomoč bilo med karanteno, ker se dejansko niso mogli nikamor umakniti, da bi lahko kogarkoli poklicali. Pa na malo manjše probleme tudi, zdaj je tudi problem glede hišnih opravil, kdo bo opravljal kaj. Ja. In veliko krat so taki primeri, da so ženska in moška dela. V moji družini si nismo tako razporedili, vsak je imel svoje dolžnosti. In pri nas doma tudi moja mama upravlja moška opravila. Mm-hmm. In tudi jaz. Ampak v nekaterih družinah je to zelo striktno in potem večina opravil morajo ženske opravljati, še posebej zdaj, ko smo bili doma. Ja, zdaj naprimer je bilo zelo smotano tudi to, da recimo smo bili mi z računalnikom cel dan in tudi starši so bili z računalnikom cel dan in nismo imeli niti časa skuhati kosilo naprimer. Jaz sem imela še manj časa, ko ga imam zdaj, ko hodim v šolo. Ja, se popolnoma strinjam s tabo, ker enako. Ja, mislim, da je problem, ker je bilo vse tako neorganizirano, da si nismo upali v redu organizirati našega časa. Bili smo potem zelo nepripravljeni. Ja, potem posledično smo tudi imeli manj časa, ker se ga nismo znali dobro organizirati. Ja, tako da to je bil kar malo problem. Drugače še kaj, kar bi ti izpostavila iz svojih izkušenj? Kar bi jaz izpostavila iz svojih izkušenj? Iskreno, prve dva tedna mi dejansko ni bilo tako slabo biti v karanteni. Potem vedno več časa, ko smo bili doma, vedno teže mi je bilo biti doma. Nisem mogla, niti motivacije nisem imela, da bi se usedla za računalnik in naredila karkoli za šolo. Na koncu počitnic oziroma na koncu karantene sem dejansko hotela računalnik vrst skozi okno, ker mi je šel že zelo na živce. Ja, tudi za nekatere izmed nas je bilo zelo težko, ne pravim tega, ampak mislim, da je še posebej težko bilo za tiste v kakšnih tako drugih, manj razvitih državah, pa tudi tukaj v Sloveniji, ko nima vsak svojega telefona in dostopa do socialnih omrežij. In dejansko, mi smo bili v karanteni, ampak nikoli nismo bili dejansko sami. Zmeraj smo lahko šli na socialna omrežja in videli, da drugi izkušajo stvari kot jih mi. In smo videli, da nismo dejansko sami v tem, ampak tisti, ki nimajo dostopa do tega, so dejansko bili zelo bolj sami. Zelo sami, ja. No in če zaključimo, v karanteni se je pravzaprav pokazalo veliko problemov, ki so pravzaprav že obstajali. In eden od teh problemov je, da ženske še zmeri nimamo dovolj spoštovanja in to je bilo zdaj zelo razvidno v karanteni. Kaj pa pravi Taira, naša dopisnica, ki poroča iz Portugalske? Sem Taira Ibrišimović, poročam z Portugalske. Vesela sem, da sem trenutno v drugi državi, kjer razmere niso tako hude. Erasmuke bomo z vami delile naš pogled na trenutno situacijo. Zelo sem vesela in srečna, da sem lahko prišla opravljati prakso na Portugalsko, saj zdaj ne bi bila rada v Sloveniji, kjer veljajo takšni in drugačni ukrepi, kot na primer policijska ura, omejitev na regije in tako naprej. Zelo vesela, da so nas sprejeli na Portugalsko, saj tega nismo pričakovali v teh razmerah. Sem zelo vesela, da smo sploh lahko prišli opraviti prakso na Portugalsko, saj je to ena življenjska izkušnja, ki je ne bi zamudila in v teh razmerah ne bi bila rada v Sloveniji zaradi uveljave omejitev in pravil. Situacija s koronavirusom je hujša na južni strani Portugalske. Mi se nahajamo na severu v mestu Braga. Mesto, v katerem prebivamo mi, nima toliko okuženih. Ukrepi so podobni kot v Sloveniji. Maske se nosijo povsod, tudi zunaj, higiena je zelo pomembna, zbiranje je omejeno na 5 oseb. Policijske ure trenutno ni in lokali so tudi odprti. V našem mestu se po mojem mnenju ukrepov drži večina ljudi. Seveda pa se tudi tukaj najde kakšen upornik, ki maske ne nosi. V vrtcih zaposleni nosijo maske, razkuževanje je nujno, starši ne vstopajo v objekt, saj otroke vzgojiteljica prevzame. Na vhodnih vratih se otroka sleče in sezuje, starši oblačila in obutev nesejo s sabo domov.
konec prve epizode. Vsebino so pripravili Felix, Rok, Sala, Mika in Tajra. Hvala še enkrat učiteljci Marti in učencem iz osnovne šole Danila Lokarja v Ajdošnji. To so bili Lukas, Lovro, Manca, Lana in Teja. Nasvidenje.